Lepo pozdravljeni. Vlada je sindikate javnega sektorja danes popoldne povabila na podpis dogovora o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju za leti 2022 in 2023. V skladu z dogovorom se s 1. oktobrom vrednost plačnih razredov zvišuje za 4,5%. Ta dvig bodo zaposleni v javnem sektorju prvič občutili ob izplačilu oktobrskih plač v novembru. Večini v javnem sektorju se bodo na to plače dvignile še enkrat in to s 1. aprilom prihodnje leto. Takrat za en plačni razred, kar pomeni približno 4-odstoten dvig. Dogovor pa predvideva tudi višji regres za prehrano in za tiste na delovnih mestih do vključno 50. plačnega razreda še po račun regresa za letni dopust. Predsednik Republike Borut Pahor bo danes nadaljeval svoj dvodnevni uradni obisk v Nemčiji, kjer ga gosti nemški predsednik Frank-Walter Steinmeier. Pahor bo gostitelju ob tej priložnosti za njegove zasluge na področju odnosov med Slovenijo in Nemčijo podelil najvišje državno odlikovanje, red za izredne zasluge. Tokratno srečanje predsednikov, ki sta se sestala že večkrat v Pahorjevem uradu, označujejo za nadaljevanje visoke ravni partnerskih odnosov in krepitev politične dialoga med Slovenijo in Nemčijo v občutljivem času spremenjenih varnostnih in političnih okoliščin. Za Pahorja bo to poslovilni obisk, preden se mu 22. decembra letos izteče drugi mandat predsednika. Svetovni dan vida, ki ga obeležujemo danes, je namenjen osveščanju javnosti o pomenu zdravja oči. V Zvezi društev slepih in slabovidnih Slovenije ob tem opozarjajo, da imajo ljudje še vedno premalo znanja o slepoti in slabovidnosti. V okviru letošnjega svetovnega dneva Mednarodna agencija za preprečevanje slepote vodi kampanjo Love Your Eyes, s katero želi posameznike spodbuditi, da dajo prednost lastnemu zdravju oči. Hkrati pa se zauzema za dostopno, cenovno, ugodno in razpoložljivo oskrbo oči po vsem svetu. V Sloveniji je približno od 8 tisoč do 10 tisoč slepih in slabovidnih in od 30 tisoč do 40 tisoč tistih z resnejšo okvaro vida, pa ocenjujejo v Zvezi slepih in slabovidnih, v katero je vključenih nekaj manj kot 4 tisoč članov. Cankarjev dom v Ljubljani danes gosti karierni sejem zaposlitvenega spletnega portala Moje delo. Nove zaposlene bo iskalo več kot 90 domačih in tujih podjetij, obiskovalce pa čakajo tudi predavanja in delavnice o poslovni komunikaciji, mreženju, ustrajnosti, samozavesti in kreativnosti. V Sloveniji trenutno beležimo eno najnižjih stopenj brezposelnosti, kljub temu pa novo zaposlitev išče skoraj 2/3 sodelujočih v raziskavi portala mojedelo.com. Med aktivnimi iskalci zaposlitve je 76% takšnih, ki si želijo zamenjati službo v roku pol leta. Strokovnjaki za kadre bodo na sejmu nudili brezplačna svetovanja pri nadaljnih korakih v karieri. Mineva 25 let od srečanja britanskega premierja Tonyja Blaira z voditeljem irske republikanske stranke Sinn Féin Garyjem Adamsom. Kratko srečanje predstavlja pomemben korak za končanje več desetletij trajajočega konflikta na Severnem Irskem, kjer spremenjene politične in demografske razmere zdaj znova odpirajo vprašanja glede združitve Irske. Sestanek med predsednikom britanske vlade in predstavnikom stranke, ki je veljala za politično krilo militarne irske republikanske armade, je bilo prvo takšno srečanje po letu 1921, ko je prišlo do razdelitve irskega otoka, pri čemer je večinsko protestantski sever ostal neposredno pod londonsko oblastjo. Preostanek otoka je takrat pridobil neodvisnost, a ostal pod britansko krono. Poglejmo še vreme. Danes bo na zahodu Slovenije sončno, na Primorskem bo dopoldne še pihala šibka burja. Drugod bo spora precej megle ali nizke oblačnosti, ki se bo čez dan delno razkrojila. Več pa v vremenski napovedi.
Danes bo na zahodu Slovenije sončno, na Primorskem bo dopoldne še pihala šibka burja. Drugod bo sprva precej megle ali nizke oblačnosti, ki se bo čez dan delno razkrojila. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 20, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, v notranjosti bo zjutraj in dopoldne precej megle in nizke oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, ob morju okoli 12, najvišje dnevne od 17 do 20, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko zaenkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.